policijskih uprav v Mariboru, Celju, Kranju, Ljubljani in Kopru so danes zjutraj v najbolj obsežni akciji v zgodovini Slovenije razkrinkali več kleptomanskih združb, ki so v trgovinah kradle pašteto. Opravili so kar 1500 hišnih preiskav, v katerih je sodelovalo okoli 5000 policistov in kriminalistov. Prostost so odvzeli več kot 2000 osebam, 800 pa jih je še v sodnem pridržanju. Živijo. Kje ste, Maršič? Ste prišli pogledat, imate nalog. Malo se malo. Dobar, pa kar naprej. Ja. Prvo vrata tukaj desno. Vse od spozna zvoha pašteta. Čuj, kam si ti toto salamo vrgo? Na spreden zid, ker klej bo pes pojedu. Doručak sem pa od zadnji Čuj, pustil. kako moko si dal? Moka je po drugem avtomobilu. A v drugega si dal? Ja, paštete, jušne kocke pa salama Kate je mleko imamo? kle. Jože, zbud se! Evo, mamo, najdel smo mlečen z drobci korja, ajdova kaša, drobtine, maslo, olje. Horka duš kriminalci, kaj se imajo? Čak, olej je že odzad, boš ti dal, no. A je to koka? Uj, moka? Karuš. V Mariboru in Kopru sta naša dopisnika Franc Kangler in Gašpar Mišič. Pozdravljena. Gremo najprej v Maribor. Kolega Kangler, kakšne so zadnje informacije? Akcija je potekala brez posebnih zapletov in opiranja. Kriminalisti so na Štajerskem v hišnih preiskavah odkrili pol tone paštet, keksov in jušnih kock. Našli so tudi večje količine testenin, sladkorja, moke, olja, mleka. Zaplenili so okoli 500 Mercatorjevih pika kartic in Šparovih kartic zvestobe, no, toliko zdaj z Maribora. Hvala, Franc. Gremo v Koper. Kolega Mišič, kakšen je bil izplen na Primorskem? Ja, tudi v Kopru in drugih obalnih mestih so zaplenili večje količine paštet, piškotov in jušnih kock. V eni od hišnih preiskav so našli celo 30 kg zapakiranega puranjega mesa in 55 salam. Odkrili so še neregistriranega BMW-ja, letnik 98 in gotovine za 70 evrov. Hvala lepa. Poglejmo, kaj je o tem velikem uspehu kriminalistov povedal direktor policije Marjan Fank. Ta kleptomanska združba predstavlja najvišjo raven organizirane kriminalitete v Sloveniji. Priprave na zaključno kriminalistično akcijo so trajale več let in lahko povem, da smo z izplenom današnjih hišnih preiskav več kot zadovoljni. Vse osumljence, ki bodo pridržani, bomo zaradi prostorske stiske v naših preiskovalnih zaporih namestili v nekatere begunske centre v Postojni, Celju, na Šentilju in v Kidričevem.